Skupaj z nami sta predsednik stranke gospod Karel Erjavec in pa naš poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije, gospod Franc Jurša. Imeli smo sejo izvršnega odbora, dolgo kot ste videli, zelo pomembno, in sicer priprave na 8. kongres, programski kongres za volitve 2012-2016 in prosim predsednika, da predame besedo. Ja, hvala za besedo, tudi z moje strani lep pozdrav. Kot rečeno, danes smo imeli kar dolgo sejo izvršnega odbora, kjer smo obravnavali podlage za kongres, ki bo 21. oktobra na Bledu. Razen, če bi prišlo prej do volitev, potem bomo seveda prilagodili datum kongresa času volitev. Vendar osebno ocenujem, da nas predčasne volitve do 21. oktobra ne bodo presenetile. Danes smo obravnavali volilni program stranke Desus za obdobje 2012-2016. Ta program bo obravnavan naslednji teden tudi na svetu stranke, potem bo pa šel v dvomesečno obravnavo do 31. avgusta. 16. septembra je predviden, da bo sprejet kot predlog in potem ga bomo obravnavali na kongresu stranke. Izhodišče za volilni program stranke Desus je, da bomo na volitvah zmagali in mi bomo našim volivcem predstavili zelo jasen program in ukrepe za izhod iz krize, v katerem se je znašla Slovenija. Ne gre samo za gospodarsko, finančno krizo, gre tudi za krizo vrednot, za krizo socialne države. Lahko povem podatek, 400 tisoč upokojencev prejema manj kot 410 evrov in seveda še kar se razmišlja, da bi na plečih upokojencev delali takšne reforme, ki bi nas popeljale iz finančne krize. Lahko rečem, da bomo mi vodili pozitivno kampanjo, to se pravi brez razprav o levih in desnih. Mi se ne mislimo vključevati v razne ideološke spopade in tudi ne bomo polemizirali glede dnevnih afer, ker se nam zdi, da nas oddaljujejo od pravih problemov. Tudi moram reči, da sedaj, ko je Desus 9. maja pravzaprav dokončno izstopil iz koalicije in smo opozicijska stranka, mi ne bomo tista rušilna opozicija, mi bomo pač podprli vse tisto, kar je dobro za naše državljane in tudi nismo v naročju Janeza Janše, še več. Naš cilj je, da premagamo Janeza Janša. Mi mislimo, da je to dosegljivo. Treba vedeti, da stranka Desus ima izjemno visoko število članov, da imamo 207 občinskih organizacij od 211 občin in to je tista moč, iz katere lahko črpamo tudi, da bomo zmagali na volitvah. Zato pripravljamo ta volilni program, ki bo odgovoril na vsa ta vprašanja, ki tarajo našo državo. In mi menimo, da je potrebno najprej zmanjšati izdatke države, da je potrebno uravnotežiti proračun. Vidimo, da se vsak mesec zadolžujemo za dodatnih 200 milijonov evrov in seveda ob takem bremenu ni pričakovati, da bi lahko izšli iz krize. Mi smo tudi mnenja, da je potrebno racionalno organizirati državo, da je treba državo poceniti in da je potrebno v gospodarstvu zagotoviti takšno okolje, kjer bo lahko se razvijal in kjer bo lahko tudi konkurenčno deloval. Lahko povem, da je ta volilni program da so ga sestavljali naši strokovnjaki, gre zlasti za nekdanje direktorje, ki niso tajkuni, ampak so to direktorji, ki so vodili naše gospodarstvo še v času, ko je bila Slovenija naprimer najbolj razvita izmed republik nekdanje države.
ko je bila Slovenija najboljša kandidatka za vstop v Evropsko unijo. Danes pa vidimo, da nas nekatere države, ki so postale članice EU v istem času kot Slovenije, že prehitevajo. Tako da menimo, da je ta program odgovor na to, kako bomo izšli iz te gospodarske krize. Povedal sem, da v opoziciji bomo delovali konstruktivno, da menimo, da ni časa za neke ideološke spopade. Kot stranka se pa mi zavedamo, da so potrebne spremembe, da so potrebne reforme. Stranka Desus seveda se povsem zaveda, da je potrebna tudi pokojninska reforma, ne glede na to pač, da smo nasprotovali pokojninski reformi, nasprotovali smo pa iz več razlogov, pač zaradi tega, ker je bilo ukinjeno polovično usklajevanje pokojnin, ker usklajevanje ni bilo tako, kot smo bili dogovorjeno, to se pravi 70% z rastjo plač, 30% z rastjo življenjskih stroškov. Videli pa smo, kakšen je bil rezultat na referendumu. Jaz moram še enkrat ponoviti, meni je ta rezultat presenetu. Jaz sem mislil, da je ta razlika bolj tesna, zlasti zato, ker se je vlada zelo močno angažirala, se je pravzaprav angažirala vse, kar je bilo možno. Od tega, da je šla v dokaj razkošno volilno kampanjo, ki pa bila po moji oceni ponesrečena, da je angažirala vse ekonomiste v tej državi za podporo tej pokojninski reformi, vendar kot vidimo, ljudje so svoje povedali. Menim pa, da je rezultat referenduma tudi odraz zaupanja ljudi v to koalicijo in v to vlado. Pred nami je tudi 25. juni, takrat je stranka zares napovedala popoln umik iz vlade in tudi, da v državnem zboru ne bodo več podpirali vseh predlogov vlade. To seveda nas vodi v še večjo politično krizo. Vi veste, da 9. maja, ko smo se umaknili iz te koalicije, ker nismo ničesar dosegali, ne na nivoju pokojninske reforme, ne na nivoju uresničevanja koalicijske pogodbe, da je bilo takrat rečeno, da se pravzaprav ni nič zgodilo, da bo koalicija še bolje delovala brez Desusa. Danes je pa minilo nekaj več kot en mesec, pa vidimo, da je ta koalicija in vlada tik pred tem, da razpade. Kar se tiče predčasnih volitev, stranka Desus seveda ne nasprotuje predčasnim volitvam. Če se bo najmočnejša vladna stranka, to je SD, in predsednik vlade odločil za takšno potezo, bomo pač mi te predčasne volitve podprli, ker mi imamo program, ker mi smo pripravljeni in ker mi menimo, da lahko stranka Desus tudi na teh volitvah zmaga. Sliši se zelo ambiciozno, vendar je treba vedeti, da je stranka Desus v zadnjih 6 letih prehodila določeno pot iz najmanjše parlamentarne stranke, 2008 postala 4. najmočnejša stranka. Na lokalnih volitvah smo podvojili svoj rezultat in ni nobenega razloga, da na sedanjih parlamentarnih volitvah ne bi zmagali. Mi v to verjamemo, se pripravljamo, zato tudi bomo ustanovili mladi Desus, glede na to, da se nam je pridružilo veliko mlajših članic in članov in mi menimo, da ravno je ta kader, ki bi lahko izvedel, uresničil volilni program, ki ga bo pač sprejel kongres 21. oktobra letošnjega leta. Ker mi se zavedamo, da samo program je premalo, potrebno je imeti tudi ljudi, ki bodo sposobni ta program tudi uresničiti. Tako da naše sporočilo je, da stranka Desus gre na zmago in mi v to zmago tudi verjamemo. Glede na to, da smo pa danes na seji izvršnega odbora tudi obravnavali nekatere aktualne zadeve, naprimer rebalans,
če bi ga predsednik vlade vezil tudi svojo zaupnico, jaz lahko povem svoje stališče in pa tudi stališče stranke. Nam se zdi neprimerno, da predsednik vlade veže svojo zaupnico na rebalans. Rebalans je lep pomemben dokument, ki omogoča funkcioniranje države. Je pa res, da mora za ta rebalans poskrbeti koalicija oziroma vlada, da bo deležen ustrezne podpore v državnem zboru. Mi v tem trenutku nam moramo povsem jasno povedati, a bomo rebalans podprli ali ne. Veste, da proračuna za 2020 nismo podprli in da bi bilo samo umevno, da tudi rebalansa ne bi podprli, vendar mi bomo počakali pač, da pridobimo ta rebalans, da vidimo, kaj je v njemu. Naprimer, če bi bilo polovično usklajevanje pokojnin, potem bi razmišljali o tem, da bi celo podprli rebalans, ker bi nekaj naredili za izboljšanje položaja upokojencev. Vendar, kot rečeno, bomo pač počakali, da dobimo ta rebalans in se bomo potem v vodstvu skupaj s poslansko skupino dogovorili, na kakšen način se bomo opredelili do rebalansa proračuna, ki bi bil morda vezan tudi na zaupnico predsednika vlade. Kar se tiče pa ostalih zadev, ne vem, družinskega zakonika, potem volilne zakonodaje, to se pravi predloga stranke za res in kar se tiče predloga spremembe ustave SDS, bo pa morda nekaj več o tem povedal kolega poslanec, gospod Jurša. Hvala lepa, Jurša. No, tudi z moje strani prav lep pozdrav. Mogoče za uvod, kako smo se znašli v opoziciji. Naša poslanska skupina, petih poslancev, seveda je doživela določene spremembe. Zdaj javnost je mogoče dojemala, da bomo mi kot opozicijska stranka delovali v skladu z tem, kar predlaga največja opozicijska stranka. Ampak mi smo se odločili, da bomo konstruktivni in da bomo podpirali vse dobre predloge, ki so vezani na seveda tudi program stranke, ki zagovarjajo pravno in socialno državo. In tako bomo tudi v prihodnosti delali oziroma počeli. Kar se tiče nekaterih pomembnih dokumentov, ki so vezani za trenutno razpravo v državnem zboru, moram povedati, da bomo na področju sociale, dela in družine glasovali okrog družinskega zakonika po lastni vesti in da seveda imamo to usmeritev znotraj poslanske skupine dogovorjeno. Moram pa vseeno priznati, da bo verjetno večinska podpora temu zakoniku. Kljub temu, da seveda imamo svoje pomisleke, kljub temu, da se ta zakonik dolgo časa razpravljal znotraj državnega zbora in da se tudi temeljito spreminjal, je pa res, da ocenjujemo tudi to, da v tem trenutku niso najbolj zreli pogoji, da bi državljane in državljanke na nek način probali z glasovanjem v državnem zboru tudi razočarati. Večina slovenskih državljanov in državljank razmišlja drugače. In jaz pravim, da treba prepustiti čas v čas in da bomo take zakone oziroma tak zakon družinske prihodnosti mi oziroma nekdo, ki bo prišel za nami, z lahkoto sprejel. No, zelo pomembno in aktualno je tudi področje kmetijsko-gospodarske zbornice. Ta zakon je predlagala Nova Slovenija. Na področju kmetijstva je specifika in mi smo na nek način odločili, kljub temu, da so tudi kmetje, manjši kmetje, lastniki kmetijskih zemljišč, tisti, ki mogoče v določeni meri ne bi želeli biti člani te kmetijsko-gozdarske zbornice, vseeno zelo pomembno, da ta zbornica zastopa interese kmetov, tako veliki, kako tudi malih in da v tem trenutku ne bomo podprli te spremembe. Naša želja je, da bi ta predlog pripravila vlada in ga seveda temeljito tudi obrazložila.
Predsednik stranke je govoril o predčasnih volitvah. Znotraj poslanske skupine ni zadržkov okrog predčasnih volitev. Vsi poslanci so se izjasnili, da seveda soglašajo s tem, ampak pogoj in osnova je, da to predlaga največja koalicijska stranka. Od njih je zdaj odvisno. Odvisno seveda, s čemu tudi prišla. Ker pa se tiče samega proračuna in seveda interventnega zakona, pa v tem trenutku in enostavno ni moč reči, ali bomo proračun oziroma rebalans proračuna in tudi seveda interventni zakon podprli. Vse vsebine ne poznamo. Če bi seveda v tem rebalansu bilo to, kar bi seveda mi želeli in bilo v skladu z našim programom stranke, bi to zadevo tudi podprli. Če pa seveda tega ne bo, potem seveda naše podpore rebalans in interventni zakon ne more dobiti. Seveda ni pa dobro, da predsednik vlade veže na rebalans tudi zaupnico. Saj ocenjujemo, da je ta dokument, rebalans, ima preveliko težo za državo in da seveda to ni smotrna stvar. Hvala lepa. Kdo želi? Eno vprašanje imam, kako je Žurnal 24. Ja, jaz vas v bistvu ne razumem čist dobro, ne, mogoče mi je kaj ušlo, ampak proračuna niste podprli. Ste za predčasne volitve. Ampak vseeno pravite, zakaj vezati zaupnico na rebalans. V bistvu ni dobenega problema za vas. Ne podprete rebalansa, gremo na predčasne volitve. In seveda vse ostale stranke. Zakaj torej se vam to ne zdi primerno, če itak nasprotujete proračunu kot takemu in pod rebalansu in ste za predčasne volitve? Vi so gledate, da za vas praktično ni dileme. Ne, kar se tiče vezanja nezaupnice in zaupnice in pa rebalansa, mi res nimamo problema. Pač to je stvar predsednika vlade, ampak kot rečeno je pa precej neukusno, ne, ker lahko se pa zgodi, da bo pa rebalans sprejet. Vemo pa, da zaupanje ljudi v to vlado in v tega predsednika je pa minimalno. Tako da ocenujem, da je to zelo spretna poteza predsednika vlade, ki očitno ima tudi politično kilometrino, kar se tiče samoohranitvenega nagona. Kar se tiče stranke Desus, kot rečeno, če bi v tem rebalansu, ne vem, bilo, da bomo zgradili 2-3 domove za starejše, če bo polovično usklajevanje pokojnin, potem seveda ni razloga, da ne bi tega podprli. Ampak jaz zelo dvomim, da bo kaj taga v temu proračunu, v temu rebalansu. Tako da dajmo počakati, ko bomo videli, bo hitro jasno, kakšna bo naša odločitev. Naprej. Pravite predčasne in premagati Janeza Janšo, ampak a vas nič ne skrbi, kakšne javne finance, kakšne projekte boste dobili na mizo, kot morebitna nova vlada in pravite program stranke od 2012 do 2016. Kaj je bilo narobe s programom od 2008 do 2012? Rekli ste, da tej vladi niste uspeli skoraj nič, še posebej ne pri pokojninski, torej boste drastično spremenili program stranke, s katero boste nagovarjali volivce. Ne, mi ne spreminjamo programa stranke, mi se zauzemamo za socialno državo. Kaj je narobe v tem mandatu? To, da so finance neuravnotežene. Mi vemo, da še leta 2008 je bil proračun 8 milijard pa po, leta 2006 7 milijard pa po. V letu 2009, v letu 2010 pa kar naenkrat 10 milijard je težek naš proračun, pri tem, da vemo, da gospodarska rast je bila pa negativna. V letu 2009 nam je bruto domač produkt padel skoraj za 10%. In to je prvi ukrep. Sploh, da gremo v kakšno reformo, je treba najprej uravnotežati proračun, ker meni ni jasno, zakaj smo lahko shajali leta 2008 z 8,5 milijard evrov ob dobri gospodarski rasti, danes, ko imamo pa praktično negativno, čeprav je 1%, ampak to je v bistvu še zmeraj 8% ali pa 9% manj, ko v letu 2007-2008 moramo pa porabiti 10 milijard in
tudi ko gledam, obresti niso tako narasle, da bi se bilo potrebno toliko zadolžiti. Mislim, da v času Janševe vlade smo plačevali obresti 300 milijonov evrov, zdaj so pa narasle na 600 milijonov evrov. In to je prvi ukrep, ki je sploh predpogoj, da sploh lahko uredimo. Program je isti. Koalicijski partneri so problem, oziroma druge koalicijske partnere želite v prihodnje. Ne, mi želimo zmagati zato, da bomo naš program uresničili, ker ostali koalicijski partnerji, to se pravi v vladi 2004-2008 ali pa v vladi 2008, bom rekel 2011, ker ne vem, če bojo dočekali 2012, je program predvsem ideološkega spopada in plenjenja te države. In jaz mislim, da je ena velika prednost stranke Desus, nismo v nobeni tajkunski aferi udeleženi. Mi nimamo teh afer. Nas tudi ne zanimajo, na primer, direktor Nove Ljubljanske banke. To je bil prvi spopad v tej koaliciji. Ne, smo mislili, da bo razpadla koalicija. Tudi v prejšnjem mandatu, ko je bila Janševa vlada, je stalno potekal nek boj, kdo bo zasedil kakšne pomembne funkcije v pomembnih družbah. V teh bojih stranke Desus ni. In tudi nikdar ne bomo, zato ker je naš program res socialen. Mi ne branimo kapitala. In tudi naše volilne kampanje so tako minorne, tako poceni, da niti ne potrebujemo pomoči kapitala od razlik drugih strank. Poglejmo njihove račune, ne. Zadolžene, milijon, milijon 300, 800 tisoč evrov. In jaz večkrat pravim, jaz si ne predstavljam, kako lahko stranka sploh vodi neko državo, če ima sama takšne minuse, če ima lastno stranko pred bankrotom. Kako naj taka stranka vodi državo? Vem, da se malo sliši tako, a ne populistično, ampak nekje resnice pa je v tem. Jaz mislim, da so se ljudje tega naveličali, teh spopadov, tega plenjenja in tle stranka Desus se zauzema za neke poštene zadeve, ampak je pa res, da smo vedno tarša smešanja, ne, zlasti predsednika, ne, ves čas sem neka tarša, da se pač no vem, se me prikazuje v drugačni luči, ampak nič hudega, gledajte, stvari bojo dozorele. Če ne bodo na teh volitvah, bodo pa na naslednjih, ker dokazali pa smo, da je stranka Desus zelo trpežna stranka in tudi njen predsednik. Se pogledajte, kaj smo vse dali skozi. Od poziva računskega sodišča, ker za ene vela, za druge ne, do zadeve Patrije, kjer ste pa seznanjeni, kakšna odločitev res, da še ni pravnomočna, ampak mislim, da nav nič drugačno. In jaz mislim, da je treba to slovensko politiko začeti voditi na drugačnih temeljih. In jaz se veselim, jaz zjutraj odprem računalnik in vidim mlade, ki prihajajo v stranko, recimo danes v 7:30 mi je pisal en mlad fant, me povabil na tenis partijo, 15-letnik, je ka bi šel z mano tenis igrati. Verjetno bom res ta izziv sprejel, čeprav vem, da bom zgubil, zato ker ba je, da je peti v državi v svoji kategoriji. Ampak tako je, ne, iz porazov, brez porazov se ne moš naučiti zmagati. In des vse doživil nekaj porazov, ampak to nas bo tudi enkrat pripeljalo do zmage. Jaz sem v to prepričan. Poznate koalicijo od znotraj, kako ocenjujete zahtevo Zaresa po rekonstrukciji in kakšna mislite, da bo? Čas se izteka, do drugega tedna so dali ultimatum. Poglejte, po našem izstopu se je pravzaprav pokazalo, kako ta koalicija deluje. Prej je bil ves čas problem stranka Desus, da nekaj izsilujemo, da smo nekaj posebnega v tej koaliciji, da delamo samo težave. Nekateri so celo bili mnenja, treba umakniti samo predsednika stranke Desus, je stranka drugače je v redu, pa fina, pa krasna. Zdaj so se karte odprle, ne? Kdo je tisti, ki ves čas ruši to koalicijo? In jaz mislim, da je največja žalost te levice, da se bo med sabo požrla in da te levice ne bo več. In glede na to, da je stranka Desus socialna stranka, demokratična stranka, smo mi prepričani, da bomo ta prostor
zapolnili. Ne glede na to, da vem, da nekateri botri kujejo neko novo stranko in tako naprej, ampak tudi to zgodbo so Slovenci že dal skozi za neko novo politiko, ki se je pa izkazala za neko zelo znano, iztrošeno politiko iz preteklosti. A imate vi trdno stališče? Trdno stališče po bogazovanju v zaupnici, ne, če bo, ne gre na to, ali bomo naredila za neke druga, da su je res izproti. Ste to odločili trdno? Po vsej verjetnosti. Še ni. Ja, lejte, mi, če bo največja vladna stranka vezala zaupnico, zato da bi nadaljevala svoj mandat, mi bomo vse storili, kar je potrebno, zato da pride do predčasnih volitev. Bomo razbremenili predsednika vlade te odgovornosti. Je ta mladi Desus, kaj to pomeni? To novi ljudje, čisto, kateri... Ja, lejte, mladi Desus, to pomeni novi ljudje, novi obrazi. Mi imamo veliko mladih, ki so izobraženi, ki imajo znanje, ki imajo energijo, ki imajo voljo. Stranka Desus ima zelo dober program. Ampak mi smo videli v tem mandatu, da imamo problem, kako izvaja ta program. Ne? Mi imamo izkušnje z nekaterimi našimi ministri, recimo zadnji minister je rajši ustal minister in izstopil iz stranke Desus, ker je pač dal naprej svojo osebno kariero. Jaz pa mislim, da glede na to, da naše članstvo dejansko sestavljajo upokojenci, da moramo te mlade privabiti v stranko, zato da bodo ta program, ki je dober, tudi uresničal. Ker mi zelo težko pričakujemo od nekoga, ki je upokojen, da bo šel v vlado delati, ne vem, 18 ur, nosil vse te bremena, vse te pritiske. Vemo, da če hočeš narediti kakšne spremembe, da je to boleče in da to boli. To sem sam izkusil večkrat kot minister in zato bo stranka Desus dala priložnost tem mladim. In moram reči, da je veliko takih ljudi, ki so pripravljeni delati, ki imajo znanje. In tisto, kar se govori, zlasti analitiki, potrebujemo nove obraze, politične stranke so se izpele, mi znotraj Desusa bomo ponudili te nove obraze. No, vi že ste v dogovoru z nekaterimi ljudmi, pa ne boste da povedali. Ja, glejte, mi zaenkrat ne bomo z imeni operirali, mi pripravljamo vse to do kongresa, po kongresu bomo pa tudi predstavili ekipo in lahko še nekaj povem. Če bomo zmagali na volitve, ni nujno, da bo predsednik stranke mandatar. Ampak iščemo človeka, ki bi imel kompetenco, da nas popelje iz te krize. In smo prepričani, da v Sloveniji obstajajo takšni ljudje. Jaz z imeni ne bi rad operiral. Ampak mi že začenjamo pogovore z nekaterimi ljudmi, za katere ocenujemo, da bi imeli to kompetenco. Naprimer, uspešni direktorji, ampak ne tajkunski, ali pa uspešni mednarodni finančniki in tako naprej. Tako da ne stavimo na to, da če stranka zmaga, mora predsednik stranke biti mandatar. Če bo situacija pripeljala do tega in da bo ta odgovornost naložena, bo pa pač tudi to prevzel. Ampak v prvi vrsti iščemo človeka, ki bi bil kos temu izzivu. Vse veste, kako je z SMS pomišljaj, kaj so bili LS, kaj je LDS že takrat, so našli doktorja Drnovška. Ne, mi se pogovarjamo, ker to je kar dosti pomembna odločitev. Če pa ne bomo našli, bo pa pač moral predsednik stranke prevzeti to odgovornost. Če temu dodamo še trditev gospe Kožuh Novakove, da ne predstavlja to upokojence, a ob morebitni zmagi na volitvah lahko pričakujemo menjavo imena in ta upokojenci črtana iz stranke? Ne, poglejte, Desus ustaja, Desus, jaz sem že večkrat rekel, da je to zelo uspešna blagovna znamka, mene otroc pulc, ko grem, reče, Desus Karela, ne, tako da ni nobene potrebe, da to menamo. Kar se pa tiče predsednice ZDUS-a, ona je govorila o tem, da ima 250 tisoč upokojencev za seboj.
Jaz mislim, da je rezultat referenduma zelo jasno povedal, koliko upokojencev ima za seboj. Oni so pa civilna družba, oni so društvo in se ukvarjajo z društveno dejavnostjo, politiko pa ne pač prepustijo političnim strankam. Kar se tiče Desusa, mi zastopamo interese naših članov, naših volivcev. Res pa je, da večina njih so upokojenci, ampak kar dobrega naredi stranka Desus za naše člane, za naše volivce, naredi tudi dobro za ostale upokojence, ne glede na to, koga v resnici volijo. Če mi dosežemo polovično usklajevanje pokojnin, nismo to dosegali samo za člane naše stranke, ki so upokojeni, ampak smo tudi dosegali za sive panterje, pa za Janševe upokojence in ne vem za koga vse. Če dovolite še enkrat, mogoče tajno vprašanje po novo kredinsko pogovoru. Pahor namreč je samo zavesten, ker pravi, ni ga, ki bi mu bilo lažje kot v meni. Kako da ste vidko samo zavesten, če ste preprosto, je samo koncentrirati na finanse? Ne, jaz, kar se mene tiče, ne gre za to vrstno samozavest, ki jo ima naš predsednik vlade, a ne, ki je malce oddaljen od realnega sveta. Jaz se natančno zavedam, kaj bi to pomenilo, če bi stranka Desus zmagala, ampak jaz sem prepričan, da mora zmagati neka stranka, ki temelji na neki pravičnosti, na nekem poštenju, ker če bodo stvari šle tako naprej, bodo šle samo še na slabše. Sem pa prepričan, da enkrat se bo ta trenutek zgodil, zato ker bodo volivke in volivci imeli počas vsega skupaj zadosti, ker taka politika, kot jo imamo zadnja leta, pač ne pelje nikamor. In je res to, ne gre samo za globalno krizo, mi imamo notranjo krizo, mi imamo notranjo politično krizo, mi imamo notranjo gospodarsko krizo, notranjo finančno krizo, mi imamo tudi krizo pravne države. Ne, se poglejte, a se kaj dogaja s temi tajkunja, ne, pa bo to rekel, že spet sem populist. Ampak vemo, kaj se je dogajalo, kam je denar šel, beremo o tem. In jaz verjam, da tisto, kar pišejo novinarji, da nekaj kančka resnice je pa vse in kam je potekel ves ta denar. Ampak pravosodje nič, ne? Nič se ne zgodi, ne? Ni te politične volje. Če pogledamo na Hrvaškem, se vsaj nekaj dogaja. Ne? Vsaj nekdanji predsednik vlade se nekje poti, ne? V teh poletnih mesecih. Čeprav poletje se začne naslednji torek. A to, da imate oktobra, dan od koga 21. kongresa? 21. oktobra na Bledu. Na Bledu. To pomeni, da računate kaj, da bomo vljica spomladi, da reči se kongres? Ne, lahko so tudi novembra, lahko so januarja, lahko so pa septembra naslednje leto. Ampak v bistvu za nas kongres pomeni tudi uvod v volilno kampanjo, ne glede na to, kdaj bodo volitve. Pa še to, a se pogovarjali v kakšnimi župani? Ne, pogledajte, kar se tiče županov, tam je tako ta nezdružljivost, ne, tako da tisti, ki so naši, so tako naši, so izvoljeni, tako se udelujejo. Moram pa reči, da potekajo tudi določeni pogovori z zunaj parlamentarnimi strankami. Vendar to so tudi, šele v začetku smo. Ko ste rekli, da se, če bi zmagali na volitvah, da bo mandatar, nujno, da boste to vi kot predsednik stranke, ali ga iščete to potencijalno ime znotraj stranke? Ne, zunaj stranke. Zunaj stranke. Lahko kaj več o Bodri, ki nadal ustanavljajo še neko stranko? Lejte, to vam pa priporočam, da spletno stran Požar Report preberete in tam je vse v teh Bodrih. Okay, še kdo? Strankarskega vidika, to je novinarski vidik. Vi iz svojega stališča ne veste nič več o tem. Lejte, mi nismo pod okriljem nobenega omrežja, nobenega lobija, mi smo čisto samostojni. Nas tudi ne zanima, kaj počnejo kakšni Bodri, levi in desni. Skratka mandatarja, če bi ga bilo potrebno najti, iščete znotraj stranke ali zunaj? Ne, zunaj stranke. Mi znotraj stranke, če bi imeli mandatarja, bi verjetno že bil ta moment predsednik stranke. Kdo? Še eno vprašanje. V uravnoteženosti proračuna
oziroma programa. Zdaj vi napovedujete uravnoteženje javnih financ. Pa mogoče z tega dve vprašanji, ali bo v tem vašem programu polovično usklajevanje pokojnin in gradnja domov za upokojence, kje boste ta denar vzeli, se pravi, ker ga je verjetno potrebno drugje vzeti. Pa še drugo vprašanje, ali boste pripravili v tem vašem programu tudi predlog nove pokojninske reforme? Glejte, kar se tiče tega, kje vzeti denar, ne, Slovenija ima problem, da se ta denar ne deli pravično. Ne. Nekateri ga imajo bistveno preveč, potem usmerja se ga za stvari, ki ne prinašajo, ne vem kakšnega učinka. Ampak o tem bomo, takrat, ko bo ta program res tudi dokončno sprejet. Mi bomo program objavili po vsej verjetnosti v torek po seji sveta ali pa nekaj dni, zato ker ga treba še v čistopis dati. Tako da naslednji teden bo ta program vzune. Ampak to še ne bo dokončen, ker bo to program, ki gre v javno obravnavo v vse občinske organizacije. Predlog programa bo sprejet po terminu, ki ga imamo 16. septembra. Tako da, kar se pa tiče pokojninske reforme, jaz se vem, mi bomo predlagali. In ta pokojninska reforma mora v smeri, da bo bolj transparentna, v smeri, da je pokojninska blagajna očiščena socialnih transferov. Poglejte, država se odloči, da da zaslužno pokojnino. Zakaj bi to morali plačati iz pokojninske blagajne, ki se črpa iz prispevkov? To je pač odločitev države in če se država tako odločila, je to stvar proračuna in davkoplačevalcev, če pravi država, da si nekdo zasluži pokojnino. Mi imamo pa zdaj vse to pomešan. Potem, ne vem, varstveni dodatki in še bi lahko naštel. Tako da je to prvi predpogoj in pa seveda usklajevanje pokojnin mora biti takšno, da realna vrednost glede na višino plač ne pada. Kaj so upokojitvena starost? Upokojitvena starost, mi se zavedamo, da bo treba podaljševati delovno dobo, ampak najprej je treba poskrbeti, da bomo imeli normalno stopno brezposelnosti. Neka normalna stopna je pa nekje 50 tisoč brezposelnih. Mi imamo po tem trenutku 120 tisoč brezposelnih. In poglejte, mi dajemo za pokojnine približno 11, in še nekaj procentov bruto domačega produkta. Recimo za izobraževanje dajemo pa 10%. Kot starši ne skrbi, kako bojo otroci zaključili šolo, trepetamo za vsak izpit, potem pa diplomira in tak mlad človek ostane brez službe. On bo doma, starš, ki pa star tam 63, 64, no pa silil, da ne še naprej dela. Tako da ta ukrep je smiselen ob neki normalni stopni brezposelnosti. Zdaj mogoče še to na nepravično deljenje denarja, ali lahko to razumemo oziroma bodo naši, pač vaši pač volivci, lahko to razumejo, da bi se denar porazdeljuje v tem smislu nepravično, da se premal denarja namenja za upokojence, pravi, da bi se ga moralo več in da boste se vi za to prizadevali? Ne, poglejte, v Evropi povprečno se namenja 12,5% BDP-ja za pokojnine. V Sloveniji kljub drastičnemu padcu BDP-ja dajemo 11, pa še nekaj, mislim, da je 11,6 zadnji podatek. Tako da mi že zdaj dajemo ves čas manj, kot dajo v povprečju članice EU. Za volivne okraje še, gospod Juša, volivna zakonodaja. Ja, mi smo o tem, že nekaj časa nazaj pogovarjali in moram povedati, da smo prišli do zaključka, da mi te zakonodaje, ki je predlagana na strani, zaresa ne bomo podprli. Kaj te ocenjujemo, da bi potem tu lahko na volitvah dobivala elita, skupina, ne pa, da dobivljamo kadre iz celotnega območja Republike Slovenije in tega ne bomo podprli. To smo jasno in glasno tudi povedali. Enako tudi neustavne spremembe, ki jo predlaga SDS. Tako.
Tudi vi se, gospod Rjavec, strinjate? Jaz. Seveda. Nekaj je bilo različnih, ne, par mesecov nazaj, kaj bi naj podprla stranka Desus, ko so poslanci bili. Ne, kar se tega vprašanja tiče, smo povsem usklajeni. Moram pa še nekaj reči na splošno, ker zadnje čase veliko berem, kako znotraj stranke Desusa, da se dogajajo neki spori odhajanja, da me vsi zapuščajo, ne vem kaj, kot vidite, generalni sekretar zdrav živ poleg mene, kar se pa tiče poslanske skupine, pa lahko rečem, da smo na vseh točkah usklajeni, tako da stranka Desus je na grozi nobenega razpada ali pa kakšne odhode. Ampak to je že spet ena od taktik, kako pred javnostjo slabiti ugled stranke Desus. Samo eno vprašanje. Rekli ste na dan referendumu, da boste glavni konkurent, glavni tekmec Janezu Janši. A bi vi z SDS še skupil koalicijo? Kdo so vaši partneri? Ja. Mi gremo na volitve, da zmagamo, kdo bodo pa partneri, bomo pa videli. Prav veliko jih ni, ne, zato še niste bili, oziroma ga mislim, ne poznam. Ja, odvisno, koliko strank bo prišlo v parlamentu. Ne? Škido, lahko zaključimo. Lep popovdne vsem skupaj, hvala.